greš ali ne greš? Grem, seveda grem. Ja, to si že rekel včeraj in prečerajšnje pa ni bilo nič. Počakaj, boš že videl. Videlo, če smem. Joj, kako si malenkosten. Malenkostno. Samo poslovim se še. No, pa smo tam. Poslavljanje in poljubljanje in potem ne gre nikamor. Zaradi mame. Vedno stane pri njej. Živjo, mama, odhajam v svet, velik sem že, ne veš. No, to pa je junaštvo. Greva? Greva. Pozdravljen svet, prihajam. Prebudil se je rano, sosedov bo sopet. Poljubil je še mamo in mahnil jo je svet. Posopet, zajtrk bo, kakao in roglički. Spi kot pol. Nobenega glasu od njega. Zdajle ga bom odkrila. Joj, kaj pa je zdaj to? Kje je, kdo ga videl in kdaj je že vstal ta fant? Jaz sem ga videla, jaz. Skupaj sta šla, on in sonce. To pa že ne. Kako da ne? Na svoje oči sem videla, kako ga je vabilo sonce po tepuško. Vsako jutro ga je vabilo, dokler ga ni danes le zvabilo. Potem pa zapoj, sinička, kaj se je zgodilo? Kaj? Kako? Ne razumeš? Ne. Prebudil se je rano, sosedov bo sopet. Poljubil je še mamo in mahnil jo je svet. Adijo. Adijo. To je pa dobro. Raste, moj sinko, raste. Gotovo se bo potrebal in bo prav kmalu prišel nazaj, da pove o svojih novih dogodivščinah. Jaz pa mu medtem pripravim rogličke. Hej, sonce gre. Kdo pa je z njim? Kako je smešen. Kratke hlače ima in bose noge. Pozor, jutranji pregled. Hej, sonce. Počakaj, bo sopet. Kaj pa delaš? Jutranji opravki. Ti, tvoji cvetni listi so bili včeraj bolj rdeči. Ne povešaj glavice, lepo se zravnaj. Pa od cvetne lepote v dobri drži. Čestitam. Lepe so lepe. Kaj ne? Ampak hihitajo se pa na In videti so kot mali pisani sončki. Kaj ne? Se vidi, da smo žlahti. No, pravi šlopek. Katere so ti všeč? Pa poglejmo, katera je najlepša. Kar vse bo mogel vzeti. Juhu, punce potovanje. Stran gremo. Stran nas je ta mali kratkohlačnik. Boste cvetele za mojo mamo? Bomo. Boste dišale za mojo mamo? Bomo. Ji boste lepšale dan? Seveda, absolutno. Prav, potem vas pa natrgam. Joj, to bo pa bolelo. Ne upam si. Raje bi ostala kar tukaj. Ovenele, ne da bi vas kdo občudoval. No, kaj gresta ali ne gresta? Gremo. Ja, s polnim šopkom nož pa res ne moreš po svetu. Na to pa nisem pomislil. Kaj naj naredim? Ja, v vodo morajo, če ne bodo uvenile. Domov stečem in izkrivoma položim mami na kak. Pa je šel. Se mislilo, da bo mu to pot le uspelo. Prebudil se je rano, sosedov bo sopet. Poljubil je še mamo in mahnil jo je svet. O, kako diši. Gotovo se pečejo roglički in kakao. Kaj če bi šel v svet po zajtrku? Bo sopet? Kakšno presenečenje! Kako čudovite rože. Še ne zelo, da ne bo hodil tu okoli. Kako ste lepe. Poiskala bom najlepšo vazo, da se boste imele lepo, ko boste cvetele pri meni. Kakšno jutro. Najprej gre bo sopet,
Potem dobim rože. Jaz pa vem. Kaj veš? Mi daš kakšen rogljiček? Ti prebrisanka. Ko pa takole podiši. No, izvoli. Bosopet je bil. Bosopet, ampak to pomeni, da še ni daleč, le zakaj ni počakal na rogljičke. Kako pa naj pride okrog sveta, če bi čakal na zajtrk? Okrog sveta. Ups. Hvala za majico. Moram iti. Adijo. Adijo. Pa si le prišel nazaj, nisem verjela. Pa si se uštelo. Ampak si ničko pa za ušesa. Kakšna klepetuje. Potipuha. Potipuha. Toži baba. Zakaj si se skokodakala mami? Nisem skokodakala, sem videti kot kura. Odgovori na vprašanje. Nehajta, no. Ne bom. Ujem me, če ne moreš. Ne boš me, ne boš me, ne dovolim, No, pa imaš, kaj bo zdaj? lahko ti populim pelje. Ne boš. Potem pa nič. Izpustil te bom. Ti povem, da je bila mama vesela. Takoj je nesla šopniku hiško. Zdaj pa grem. Adijo. Svetlice je nabiral, Sinice je plašil. Maline bi obiral. Lačen sem. Maline, jaz pa brez zajtrka. Stoj, imaš dovoljenje? Nimam, tukaj sredi gozdička. Tudi gozdiček je od nekoga. Me maline pa smo gojemove. Ja, moje. In trdno imam, da jih stražim pred takimi nepridipravi, kot si ti. Ali pa, no ja, včeraj, na primer, je prišel tu mimo medved. Medved, sonce, kje si? Kje si? Tu zgoraj. Pridi dol, strah me je medveda. Ne morem, zdaj je opoldne in moram biti tukaj, to je moja služba. Ne velja, tega mi pa nisi rekel. Moja mama. Jaz nisem tvoja mama, ampak sonce in sonce povde najviše na nebu. Tu se ne da nič narediti. Na te divu si me pustila. Ja, kako pa misliš postati unak in potepuh, če bi te jaz vse čas vodilo za rokico? Naberi maline in pojdi naprej, svet je še velik. Nočem biti sam. Počakaj na popoldne, takrat se spustim nižje in bova spet skupaj. Pa prihrani mi malo malin, da se še skupaj posladkava. Stoj, imaš dovoljenje? Spet to butosto Koliko malin potrebuješ? Za zajtrk? Zdaj je popoldne, zdaj ni čas za zajtrk, ampak za kosilo. No prav, potem pa za kosilo, za sladkanje sonca in še malo za mamo. To je pa kar precej. Najbolje, da se kar takoj lotiš nabiranja. Pa dober tek. Čakaj, imaš dovoljenje? Imam od grma za kosilo, za sladkanje sonca in še malo za mamo. No, pa izvoli. Ampak čakaj, na južni strani so slajše, na severni pa debelejše. Tiste na vrhu so najslajše. Ampak pazi, veje pikajo. Sonce! Da se kdo boji mene, se ti zdi podoben medvedu. Nisi medved. Lepo te prosim, poznaš ta ušesa. Ali tudi ti nabiraš maline? Samo včasih. Raje imam deteljica in marjetica. Kaj pa potem delaš tukaj? Tičim v grmu. Danes tičim v temna. Vsak dan v drugem. Tako nikoli ne veš, katerem grmu tiči zajec. Do danes tega nisem vedela. Zajci, grmi in tičanje? Ah, saj je vseeno. Zdaj, tako ali tako, ne tičim več. Pridi, greva na travnik. Se bova žogala z zelenatimi glavami, prevračala kozovce, skakala daljavo in tekla čez ovire. Pridi!
Ne vem, če ga boš ujel. Ujemi! Sledi tekmovanje v preskakovanju zelja. Bosopet. Bosopet. Čakaj, zdaj le bo zmaga. Cvetlice je nabiral, sinice je plašil, maline je obiral, za zajti se podil. Bosopet! Pa, Bosopet! Jaz moram zdaj iti. Kam? Ja, zdaj je na vrsti noč in jaz pridem spet jutri. Adijo. Kaj? Ja, kaj pa jaz? Lahko prespiš pri zajcu ali pa se vrneš domov. Tamle, na drugi strani je tvoj dom. Adijo. Leži v tisti noči. Temno je tukaj. Je tukaj zajec? Kje je kdo? Kje je kdo? Je tukaj medved? Seveda, Je tukaj zajec? seveda. Naj pride. Ne more, zdaj spi. Kaj pa sinička, malinov grem pa rože? Vsi spijo. Kdo si pa ti? Tema. Noč. Ne poznaš me, ker ponavadi spiš, ko ne pridem. Doma v posteli. Tako kot vsi, ki niso potepuhi. Joj, kaj je to? Joj, težko je biti po tepu po noči, doma pa postelja, lučka in mama. Mama! Ah! Zdaj boš šla Luna in ti posvetila domov. Tukaj pa mi se ne premaknem. Naj pride medved in me požre. Hladno ti bo. Naj pride mraz in me zgrize. Naj pride sova in me napade. Veš kaj, reva si in ne potepuh. Lahko je biti potepuh po dnevi. Pravega potepuha se spozna šele po noči. Nočem biti po tepu. Hočem k mami. Kaj bi naredil, da bi bil zdaj pri njej? Vse, čisto vse. Prav, bi se nehal smeti, Ja. bi vstal, bi prosil Luno, da te odpelje domov čez noč, zdaj prihaja. Mesečina, mesečina. O, Luna, taka je kot moje roglički. Če samo pomislim, kako je zjutraj dišala. Luna, me popelješ domov? Posvetim ti lahko, pot boš pa moral sam poiskati. Ne vem, kje si doma. Vem za sova in potepuhe, za netopirje in zvezde. Za take kot si ti pa ne. Prav, potem mi pa sveti, našel bom po domu sam. Mesečina, mesečina, mesečina. Hvala. Poglej, že v tisti noči pritekel je nazaj, tja mamino naročje prestrašen da je kar. Sosed, ali imate še tisto svetilko? Imam soseda. Bi stopili po njo. Samo baterije preverim. Tako me skrbi. Če ne bo on našel nas, bomo pa mi njega. Mama, spet! Baterije ne boste več potrebovali. Mama, sem jedel maline in potem je prišel medved. Ja, seveda. In zajec je brcal žogo, ne? Kako to veš? In Luna mi je svetila na poti domov. Ja, to pa. Poglej, kako je danes svetla. Takšna je kot tvoje roglički. Če samo pa mislim, kako je zjutraj dišalo. Imaš še kakšnega? Imam. Pridi v hišo. Tale fant bo že šel v svet. Ampak zdi se mi, da bo seboj med potepuhe vzel tudi svojo mamo. Ali pa ne bo več potepuh. Tako je rekel sosed. To v svet bo že še šel. A mamico da svojo bom vedno sabo vzel. Prebudil se je rano, sosedo bo sopet, poljubil